tednom smo uspešno opravili s pokalnim tekmovanjem v menu za Maribor za to jesen in se prebili v nadaljnje tekmovanje polfinale. V soboto nas pričakuje izredno težek nasprotnik, ki je mešanica mladosti in izkušenj. So v pozitivni seriji dveh zaporednih tekem brez poraza. Analizirali smo jih v redu, jutrišnja tekma bo pokazala do kake mere. Pozivam vse ljubitelje nogometa na Koroškem in starše Fužinarja, da nas pridejo podpreti in pogledati. In upam, da z njihovo pomočjo ostanejo tri točke doma. Zdaj pa Fužinar, naš Fužinar.